Ideja, ki se je sicer že dolgo tega porodila v glavi ravnatelja Anton Podbevšek teatra Matjaža Bergerja, je na oder privabila vse najboljše, kar trenutno najdemo pri nas. Skušati v 21. stoletju soočati Srečka Kosovila in Antona Podbevška skozi intonacijo Siddharte, opernih pevk, solistk, performerjev s teksti iz sodobne svetovne filozofije, katere glavni del so tudi naši filozofi, z gibalnim nastopom. Ko toliko časa pripravljaš eno stvar, ki traja potem uro pa 15 minut, ti je malo žal, da je toliko dela vloženega za v bistvu toliko malo ponovitev. Jaz se močno nadejam, da bodo te ponovitve v prihodnosti, recimo v jeseni, se še zgodile. Ampak ja, to je tako kot priprava za olimpijske igre. Delaš kar dolg časa, potem upaš na najboljše. Vendar je Tomijeva skrb, kot kaže, odveč. Po tistem starem slovenskem pregovoru sodeč, ki pravi, da dober glas seže v 9. vas. Mislim, da ta zadeva ni končana jutri z otvoritvijo Rokotocca. Mi se pogovarjamo z eno zelo pomembno slovensko kulturno hišo za gostovanje. Mislim, da je bilo tukaj tudi nekaj selektorjev iz tujine, tako da mislim, da ta zadeva ni dokončana. Takrat revolucionarni pesniški zbirki Podbevška in Kosovela pa je bilo vse prej kot preprosto uglasbiti. Veliko razmišljanja je bilo vloženega v to. Na začetku je treba vse pravzaprav sčistiti do neke mere, ko tudi tvoja čustva nekako začnejo zajemati tisto glasbeno znanje, ki ga imaš, in pa v bistvu, da v glavi slišiš melodije in da jih ne delaš nekako na silo. Sicer pa predstavlja današnja premiera Človeka z bombami tudi uradno odprtje letošnjega Rokotocca. Mislim, da je vsaj 36-letni zgodovini Rokotocca ta predstava, ki je nastala v okviru Evropske prestolnice kulture, vrhunec vseh dosedanjih let. Veseli me, da gre za domače avtorje, izvajalce, režiserje Matjaža Bergerja in to, kar je on postavil na oder. S tem nismo spet peljali Slovenije v Evropo, ampak smo Evropo povabili, da pride k nam, dodaja Kek.